En lep dober večer, Tanja Skaza z vami v četrtek 2020. Ali 2021? No, 2022. Dobro, sej šestka. 2 plus 2 plus 2 je 6. En lep večer. Zakaj zamujam? Zaradi tega, ker sem skor pozabila listke oziroma tam, kjer bom izžrebala nekoga, ki bo dobil mojo knjigo. Najprej pa. Iskrena hvala vsem, čisto vsem, ki ste si ogledali našo oddajo. Iskrena hvala čisto vsem, bilo vas je 46, Stoniko, ki je napisala 39 minut nazaj, še iskrico oziroma afirmacijo, ki ste vedeli, katera je ta afirmacija. Odpuščam si za vse rane, ki sem si jih zadala in se sprejemam točno takšna, kot sem. Tako da iskrene čestitke, res drage moje. In vse tiste, ki zraven še opolnomočite druge, da tudi one pridobijo, ne bom rekla znanje, ampak da odprejo srček, da mogoče ozavestijo neke svoje vzorce in da jim pomagate, da skupaj rastete. Tako da vedite, ko vi zdravite sebe, seveda ne morate takoj zdraviti druge, ampak posledično, ko zdravite sebe, če ste odprti srčno, boste pozdravili tudi drugega. Boste mu pomagali, da se on zdravi. Ok, tako da najprej iskrena hvala še enkrat. Hvala tudi, mislim, da se obe zelo zahvaljujeva za ogled oddaje poglobljeno. Poglobljeno stanje, čisto dovolj, stanje Skaza in Zevo. Tako da, evo, zdaj bom jaz izžrebala osebo, katera bo dobila mojo knjigo, to pa zaradi tega, da se bo odločila, da bo končala žrtvijo, pa bo rekla dovolj je, zdaj sem konec te žrtve, zdaj želim biti zmagovalka in nastopi v vlogi zmagovalke. En lep dober večer, čisto sem skupaj, da ne bom čisto sejana, kak je lepo, ko točno vidim, srčno upam, da bo katera od vas, tiste, ki ste dosti z mano, tiste, ki ste dejansko, jaz sem prepričana, da ste že dosti zrasle z mano, oziroma ste zrasle same, jaz nisem naredila spremembe, veste, se samo odprle. Evo, in tukaj notri, to mi je, moja Anja mi je pripravila, medtem, ko moj sine jih je pa dal notri v posodo, pa še zložil jih je tako prepogno, da ja bom ta pravo osebo zbrala. No pa dajmo pogledati, katera oseba je bila zbrana, ki bo dobila mojo knjigo. V redu? Evo, jaz sem tako, zdaj ne moram, ker je samo kamera. Mislim, ni kamera, samo telefon. To je mogla imeti studio. To bi Eva mogla drugič mi dve skupaj narediti, ampak smo se odločili, da bomo to na Facebook live-u potegnali ven, da ne bova pol še enkrat delali vodaje, ki bote čakali en mesec. Evo, in listek sem vzela in to je, ne boste verjela, Simona, ne boš verjela, oziroma boš zdaj verjela, Simona Kralj. Evo, Simona Kralj. Simona Kralj je drugače tudi na moji akademiji, tako da zdaj bo to knjigo, ker sem prepričana, da mojo knjigo pozna na pamet, ker je bila na mojih online tečajih, zdaj je na akademiji, bo to knjigo nekomu podarila. Evo, Simona, knjiga je prišla, iskrene čestitke, Simona, tako da srčno upam, da bo šla v prave roke, da jo boš podarila nekomu, ki ga bo s tem opolnomočila ali jo boš opolnomočila, da bo tudi ona postala zmagovalka. Da se bo odločila, da noče biti več žrtev in bo zmagovalka. Drage dame, vam pa čisto sem iskrene čestitke, no tako lepo, tako da srčno upam, da boste, oziroma verjamem, da boste ponavljali afirmacijo, da boste iz dneva v dan ponavljali afirmacijo, enostavna, odpuščam si za vse rane, ki sem si zadala v življenju in se sprejemam takšno, kot sem. Najbolj enostavno, najprej ta prvo, zdaj bom pa tako in tako povedala v videu 5 tistih pravil, zlatih pravil, ki so meni pomagali, zdaj tako, da sem vsak dan boljša oseba ali pa da sem boljša oseba, ker je to pač vsako jutro si tudi sama reče. Ok? Tako da, evo, zdaj gremo pa naprej. Ja, še ena zadeva. Evo vidiš, Marina je čestita. Da, moja Marina. Marina mi bo enkrat nekaj sešila, ana? Marina, mi boste nekaj sešila, ana? Kako oblekco lepo. Evo, zdaj imamo dane oblekco, ker smo imeli akademijo z damami, to pomeni z boginjami, in pol pač imamo vse enake obleke, oziroma moja je drugačna, moja je čisto malce drugačna, ampak tu smo, tako da Ana šiva krasne obleke, res iz srca, mislim, ne tako, s to dušo jih šiva, tako da čudovito, ampak sem prepričana, tudi Marina mi bo kaj lepega naredila. Na zadaj pa lahko vidite, ko je pa
moja druga boginja naredila, pogledajte, kako škatlo je naredila boginja, vrhunsko, kakšne mapice je naredila. Mislim, jaz imam tako kot v New Yorku, to je vse zloženo tako, kot se spodobi, oziroma tako, da se boginje res počutijo božansko, da se res počutijo tako, to, kdor so. Ok, ta druga zadeva, ki je še pomembna, če se spomnite iz oddaje, ko ste gledali, to pomeni poglobljeno stanje skaza, je pa drugi del, kjer govorim, Simona, knjigo boš dobila. Simona, še eno tanje skaza. Tako da lej, danes si prišla na koncu k meni, mogoče pa s tem razlogom. A vidiš, zadnja moja, ki si me še ustavila. Mej sem pa tudi povedala, da kako pa vam je lažje, da sprejmete svojo bolečino in da potem to bolečino tudi ozavestite. Se veste, bolečina je naša tema. To so naše korenine in ko mi sprejmemo te korenine, postanejo naša svetlobe, oziroma naša trdnost, naša stabilnost, na nek način tudi notranji mir. To pa naredimo tako, da napišemo na list papirja, kaj si odpuščamo, odpuščam si, cp, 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 ne vem, da sem prezahtevna, odpuščam si, talanana, kaj naredite, da ne bom zdaj, ker če nam predolgo, to je spet najboljše, da se gledate pogledati oddajo in da vidite, kaj tam malo več povem. In vse, kar naredite, vzamete potem list, ga raztrgate, lahko ga zažgete na ognju, to jaz počnem še vedno enkrat mesečno, ali pa, ker pač ne, nimam ognja tokrat v zuni, zdaj ne, zdaj bomo spet začeli. Če pa ne, grem pa na toaleto in lepo strgam list, to bi mi strgam list, odpuščam si in se osvobajam in ga vržem noter v školko ter potegnem vodo. Evo, toliko za enkrat, da se malce spomnimo tisti, ki ste gledali oddajo poglobljeno stanje skaza in zevo, kjer smo govorili o bolečini, srčno upam, da ste videli, da smo si vsi enaki, ampak da eni izidejo kot zmagovalci, drugi pa lahko ostanejo kot žrtve. Ampak jaz sem prepričana, da tisti, ki mene spremljate, želite biti zmagovalci, dovolite si tudi delati spremembe, ozaveščati te spremembe in se zavedati, da od danes na jutri ne gre nič, da so potrebni majhni koraki, da lahko naredimo velike, velike spremembe. Danes sem še nekaj hotla zraven dodati za knjigo, pa ne bom, pa bom to mogoče v torek javljala, ker bomo iskali 20 ambasador, pa bom to v torek sporočila, ko bom imela eno tako dobro novico še za vas zraven. Ok, zdaj pa tisto, zakaj sem tudi odprla video, to pomeni, kako moji 5 pravil, kako sem lahko vsak dan boljša oseba. In glede na to, da se mi zdi, ker resnično živim z afirmacijami, dejansko je to tudi nekaj, kar je moje največje orodje, mojim strankam, mojim sestram, mojim boginjam, sem se odločila, da bom tudi tokrat jaz z vami poskušala z afirmacijami pokazati, kako sem vsak dan boljša oseba. Zame mislim tako in to je najbolj pomembno. Če jaz tako vidim, je to ok. In če vidim, da osrečujem moje okoli sebe, in da zaradi tega sem bolj mirna, da sem bolj izpopolnjena, potem vem, da je to. Pomembno se pa tudi čez okolico, ker okolica ti daje te signale. In pa sem kar rekla, zakaj bi jaz zdaj nekaj vam pripravljala na novo, ampak bom poskušala deliti z afirmacijami tiste, ki so meni najbolj pomagali, da sem danes drugačna, kot sem bila pred nekimi leti. Prva afirmacija, ki me je vsekakor spodbujala, da sem najprej spremenila svoj odnos do sebe in nisem obsojala druge ali iskala krivce za moje življenje, če vemo, da smo mi kreatori svojega življenja. To meni, mi kreiramo svoje življenje, mi ustvarjamo. Potem je odvisno od tega, da se sprejmete točno takšni kot se. To je bila prva moja afirmacija, ki sem si jo konstantno ponavljala. Sprejemam se točno takšno, kot sem. Sprejemam se točno takšno, kot sem. Zakaj? Ker na tak način sem lahko spoznala, kdo me moti v življenju in tiste, ki so me motile, sem vedela, da imajo take vzorce kot jaz. Kateri me navdihujejo. Aha, sem vedela, wow, to tudi imam. To pomeni, da če je ona uspešna, sem lahko tudi jaz. Če je ona srečna, sem lahko tudi jaz. Vsi tiste, katere sem občudovala, sem vedela, wow, to imam tudi jaz noter v sebi.
In najbolj pomembno, kaj mi je bilo, da sem takrat spoznala, da me ne zanimajo drugi, ker če tam drugim, če razmišljam o drugih, dajem sebi rukzake in jim dajem moč. To pomeni, preko te afirmacije sem spoznala. Sprejemam se takšno, kot sem, ne obsojam druge in tudi drugi me ne zanimajo. Pomeni, če mi paše, pridite ob 12. v službo, bom šla ob 12. v službo. Če mi paše, danes ostala doma, bom ostala doma. Če mi paše, id za vikend na obred, bom šla na obred. Ne bom se ukvarjala s tem, da je to nek občutek krivde, ali pa da imam občutek krivde zaradi nekoga drugega, ampak bom poslušala svoje srce. In tako sem sprejela, kaj rada počnem in živim in delam svoje poslanstvo. Ampak da lahko, moje pravilo je bilo to, da to sem ponavljala zjutraj in zvečer, da je to nekako se usidralo in da mi je bilo pomembno moje mnenje. In da naprimer, bom zdaj tako, če vidim spremembe pri moji družini in da je moja družina srečnejša z menoj, potem je ok. Če vidim spremembe pri moji mami, pri mojemu bratu, super, hvala, odlično. Če vidim spremembe v mojem timu, o, super, hvaležna, nekaj je že dobrega, samo tako naprej. Če vidim hvaležnost pri mojih strankah, odlično, super, ne hvaležnost, napredek. Če vidim napredek pri mojih strankah, odlično, samo tako naprej. To pomeni, to je moja potrditev. Kaj ti v življenju, da boste brez izzivov ne bo šlo? Vsak izziv je vaša rast, zakaj ste vi lahko boljši. In kadarkoli pride izziv, je to samo vaša priložnost, da pogledate, koliko še vi zmorete. To pomeni, sprejela sem izzive. Točno zato, ker mi s tem omogočijo, da bom še boljša oseba. Ok, prva. Druga je bila ta, ki sem jo delila z vami. Ko sem se pol sprejela, na, kdor sem, mislim, da sta bile te tako istočasno na nek način, sem si začela odpuščati za vse rane, ki sem si jih zadala. Na. Mogoče, to je bila ena taka zadala v življenju, zato sem mogoče vam potem ono združila, ker sta bile te dve pri meni združeni. Ta je potem prišla, če ne vem, čez 3 tedne. Na. Kar pomeni, da na začetku sem se opremenjevala, ko kakega posla nisem dobro speljala, ali pa mogoče, ko je kdo od zaposlenih se zgodil, da je odšel iz našega podjetja, ali pa da sem koga prizadela in potem sem razmišljala, kako sem to povedala gor dol in najprej sem mogla sebi oprostiti, ker tako in tako nisem znala, mogoče nisem znala drugače in ko sem si začela odpuščati za rane, ki sem si jih zadala, jih nisem več povzročala. Nisem jih sebi povzročala, niti drugim. Pomeni, da si nisem rekla, oh my god, ti to ne znaš, ti to. Včasih sem znala reči, na? Tudi tisti, ki me poznate, veste, da imam še vedno na nek način izziv, ampak to danes več ne rečem, da ne znam dobro govoriti, ampak stati na odru in govoriti angleško, dobim cmok. Ampak lej, ko bo potrebno, bom tudi ta korak naredila. Včasih sem pa tako rekla, da ne govorim dobro angleško in s tem sem se spustila dol. Tako da, ko sem sprejela, da te rane, ki sem si jih naredila z razlogom, da sem danes tukaj, kjer sem, sem tudi sprejela, da si več ran ne rabim dajati. In potem, ko sem jih več nisem dajala, jaz ne vem sploh, če si dajem še kakšno rano. Kvečemu se mi še kdaj zgodi, da ko se sinom, ko mama sinom kak kreš, da rečem, oh my god, kje še imam lukno, da še je prav, da nekaj naredim, vendar se ne spuščam več v rane. Ana, ki sem si zadala ali pa ki sem zadala komu drugemu. Okay. Drugo moje pravilo. Tretje, danes mi je rekla ena izmed mojih krasnih bogin, res čudoviti, kakšno spremembo je naredila in tudi to se vidi, noseča je in je še toliko bolj srčna in topla. Je rekla danes, da je zelo všečena, kar se je naučila. Z menoj ne naučila, poistovetila, ponotranjila hvaležnost, da jih učim oziroma, da začutijo to hvaležnost. Moja ta tretje pravilo je bilo v življenju. Zelo malo kot Balkanci malo uporabljamo kdaj besedo prosim, hvala, ali pa tako se nam vse zdi samoumevno, no, da je to potrebno ali pa da to ni potrebno. Začela sem majhnim stvareh dajati hvaležnost, biti hvaležna za to. Zato vem, da marsikoga
v mojem poglavju, v moje knjigi, prvo poglavje Moti, kjer govorim o kako sem srečna, kaj imam čudovit avto in res imam krasen avto, kako imam pravlično hišo, kako imam čudovito, ne vem, pisarno, karkoli, ko pišem v tem, ne, kljub temu, da imam, to zdaj govorim o materialnem, ne. Če bi govorila o otrocih, bi bilo ok, če pa govorim o materialnem, pa to ni v redu, pa ni res. Tudi zato je potrebno biti hvaležen. In v tej čarobnosti sem potem marsikoga, to pomeni čarobnost, verjamem v čarobnost hvaležnosti. In marsikdaj sem koga spoznala, ne spoznala, dobila uvid, se vedno dobiš uvid v to, kar si tudi sam ti naredil, drugače ga tako ne moreš niti dati na svet. Ne? Kolikokrat sem bila mogoče premalo hvaležna za to, kar imam. Ali je to bilo v službi, ali je bilo to doma, predvsem tudi v službi. Tudi spomnim se, da, pa ne bom zdaj skazal, pa bom mogoče vrnila se v zlatarno, ne? Jaz sem pri 22 letih dobila proste roke, da lahko 22, 23 let, da hodim po trgovinah, da se odločam o prodajalkah oziroma o svetovalkah, o krasnih ženskah, da zbiram nakita. In nisem bila pa mogoče zadovoljna s plačo. No. Tako se mi je zdelo, da aha, jaz nimam faksa še dokončanega, moja plača je taka, od njih je taka. In marsikdaj sem si sama nalagala na hrbtnike. No. O, jaz bi si pa zaslužila večjo plačo, jaz bi pa to si zaslužila. Dokler nismo zadovoljni s tem, kar imamo, ne dobimo več. Ko smo pa hvaležni za to, kar imamo, pa samo pride, čisto samo, vrata se nam odpro. In samo pride in prijo pravi ljudje. Danes je ena iz moja boginja to delila, ko je rekla, Tanja mi je rekla, da bojo, ko bom se začela delati spremembo, bojo ljudje odhajali. In potem smo vprašali, kako bojo pa novi prišli. In potem je rekla, zdaj mi pa Tanja z avtobusom vozi. Ali to pomeni, hvaležnost do vsega, kar imate, čisto vsega, tudi danes, na kateremkoli delovnem mestu ste, eno, da ni, ta je bila tista, ki sem potem mogla, ko sem začela na inštitutu in sem potem mogla malo bolj spodbujati na ta tisti prvi del, ko je korona, sem imela ljubim svoje delo. Ona. In čisto vsakem, ampak to ni, to ne bi zdaj dala kot 5 zlatih mojih pravil, ona, zakaj sem drugačna. Vendar s hvaležnostjo sem spoznala tudi to, da ker sem danes hvaležna, kar imam, lahko naredim jutri nekaj več. Ker sem hvaležna za to, da lahko, ne vem, sama jim pomagam postaviti prostor, sama nekaj narediti, da lahko očistim prostor, čisto enako, tako kot ostale, zakaj ne? To mi samo daje še bolj hvaležne ljudi, da rastem še bolj s hvaležnimi ljudmi in pravim, ne podcenjujte določenega dela, vendar bodite srečni in veseli, kaj vse poznate in bodite hvaležni, da to znate. Ne se precenjevati, ker precenjevanje je čisto enako kot da se imate za manj vrednega. Ker ste na istem imenovalcu, ne eni, ne drugi niso hvaležni. Manj vrednost vedno reče, joj, gor dol, ona, ne vem, če bom zmogel, gor dol, se takoj da dol, ta se ima pa za več, da je vreden več. Vreden si toliko, koliko lahko prineseš, tako v podjetju si vreden toliko, koliko so zaradi tega večji prihodki v podjetju, koliko je večja dodana vrednost, koliko je večja prepoznavnost, oziroma koliko so izboljšani odnosi, govorimo o organizacijski kulturi. In that's it. To so 4 najbolj pomembne postavke, da veš, kako si uspešen. Samo to. Zato, ker z mentorstvom gradiš organizacijsko kulturo. Z boljšami, to pomeni z tvojimi strankami, če si vedno bolj strankami navezan, gradiš odnos s strankami, se pozna po prihodkih. Če vedno bolj stoji za tem, kaj prodajaš in verjameš, se to pozna v dodani vrednosti. In kjer sem še rekla, pri prepoznavnosti je pa to, da kamorkoli veš, da žariš to, to pomeni, da pokažeš in da to tudi želiš prezentirati zunaj, kako si srečen, v katerem podjetju delaš. Ok, to sem za podjetje zdaj rekla. Dobro, gremo naprej. Koliko je ura? 20 minut. Ta je dobra. Ta je pa tista, ki mi je pa... Ta se pa či zalepla. No. Či se je zalepla, samo malo. Aha. To je pa zaradi nohtkov. Aha. Evo, da, super, krasno. Naučila sem se reči ne brez občutka krivde. Pomeni, ko se odloči sebe postavljati na prvo mesto, mi smo danes delali, kako si razporedimo vloge.
Dragi moji, če želite graditi svojo lastno vrednost, če želite se imeti radi, se postaviti na prvo mesto, dokler si ne vzamete časa zase, vsaj eno uro na dan, ne bo šlo. Res ne. Boste vedno sledili drugim in gledali, kaj drugi počno. To pomeni, ko si povzamete, glede na to, da jaz imam rituale svoje, ali? Sem pa znala reči, ne, to pa jaz ne bi. Ta stranka pa ni zame. To pa se mi ne zdi smiselno. Ne, ok. Sem znala ta ne reči najprej svoji družini, reči mojemu otroku, da me ne bom delala ob 10 zvečer večerjo, sem znala reči moji mami ne, sem znala mojemu bratu reči ne, potem sem šla naprej, potem sem šla v službi, potem sem rekla strankam, sem se naučila prijateljicam, sem se naučila spoštovati svoj čas in spoštovati, da tisti čas, ki je meni namenjen, je namenjen moji duši, zato zdaj se jaz počutim notranje mirna. Dokler ne znamo reči ne, imamo izziv, ker so vedno drugi pred nami. Ali? Tako da, dajmo se zavedati, da če želimo se počutiti vredne, da se imamo rade, da se sprejmemo vse svoje nepopolnosti, je čas, da znamo tudi nekomu reči ne. In ta zadnja stvar potem pa končamo za danes, ker če ne bo preveč, ampak to so osnove, to sem res osnove, bom potegnala, ker jih je veliko, je pa zadeva, ki pa mi je, ne, čaki, zdaj sem angli kontra. Vse, kar potrebuje za srečo, se ta je enaka, ta prva, ampak malo drugačna, ne? Vse, kar potrebuje za srečo in uspeh, je v tebi. To pomeni, je v meni. Vse, kar potrebujem za srečo in uspeh, je v meni. Pomeni, kadarkoli sem spoznala, da danes sedim tukaj in da nisem srečna, sem se ustavila in sem rekla, a mi je pomemben cilj, a mi je pomembno, kako uživam zdaj na tem mestu. In ko sem začutila, da to ni ok, da se ne počutim dobro, sem ustala in sem rekla, ne želim več samo slediti ciljem. Želim uživati vsak trenutek, tukaj in zdaj. Zato tudi, na primer, tako je pri meni. Če gremo na akademijo, jaz ne morem dati knjige 3 tedne prej. Lahko jo dobijo takrat, ko bom začutila in takrat, ko bom kanalizirala, kaj so tiste informacije, ki jim želim predati. Prepustim se sebi in se poslušam in resnično uživam na trenutku. Če se še nimam, nimam še lahkotnosti. Kaj pa to pomeni? Mogoče mi še premalo zabave, ampak tudi to bom uvedla v življenje, ker to pomeni. Za nekoga je zabava, da cel dan žura, da pije čin tonike, za mene pa zabava jutri, ko peljem skupino 15 ljudi na obred in sem presrečna in se polnim in uživam in to je noro, ko vidim, kako se ljudje opolnomočijo, kakšne spremembe naredijo, koliko je hvaležnosti, koliko začutim, da se osvobodijo, da dajo te rukzake dol. To je noro, resnično noro. To pomeni, vse, kar potrebujete, bom rekla tako, vse, kar potrebujete za srečo in uspeh, je v vas. Dragi moji, to je vse v vas. Če bi imeli to rutino, pa vsak dan, ne vem, sej že imate tako in tako, najprej ponavljati tisto, jaz bi tako predlagala. Najprej prosim vsem tistim, ki ste se odločili, da boste ponavljali afirmacijo, odpuščam si za vse rane, ki sem si zadala in se sprejmam točno takšno, kot sem, res bom vesela, vaši komentarje vzpodaj, pododajo, kaj se vam dogaja, kajti to je ta skupnost, ki želim, da raste. Kajti, moja želja je, da bojo te moje ambasadorke naredile drugo leto, vsaka iz enega konca bomo naredili srečanja, kjer boste rasle skupaj, ena z drugo, opolnomočile ena drugo, se začele povezovati in vedeti. Ko delate s srcem, ko si dovolite, da je srček odprt, bo um se lažje odločil in zapomnite si, da takrat, ko se um, ko srček reče ja in če um to sprejme, je to prava odločitev. Takrat, ko pa naše srce govori ne in mi se odločimo za ja, sami veste, da boste dobili nazaj, ker niste se pravilno odločili. Ker ste umu dali prednost pred srcem. Vsem je to.
To je tako na osebnem področju, kot na poslovnem področju. Čisto vsem. Da bi lahko govorila o damam, ki iščejo moške, o moških, ki iščejo ženske, o službi za dobro pozicijo. Vsem bi lahko govorila. Dovolite srcu in srcu sledite. In ko srce sledite, vam bo um tudi, ker bo vedel, da vi to zmorete. Ok, dragi moji, jaz bi rekla, da je to za danes dovolj. 20:48. En lep večer vam želim. Imejte se krasno. Čudovit vikend vam želim. V torek se vam javim. Povem jo, ko mi čakam, da bom imela ambasadorke, ki bodo one delile izkušnjo glede knjig. Uživajte. Delajte majhne korake. Ne si zdaj zadati nekih močnih ciljev. In kar je najbolj pomembno, sem ne obsojati ljudi. Sprejmite sebe, ker ko sprejmete sebe, absolutno ne obsojate. In drugemu ne dajete moč, ampak jo dajete sebi. Rada vas imam. Vse dobro. Čisto sem raznežena, ker sem vana samimi ženskami. Zdaj imam tri moje tamle, ker sem jim skuhala večerjo in zdaj grem spet njim nazaj. En čudovit večer.